te knjige, ne vem, za njih 5-6 pisembravcev, ki ste jih takrat pisali Novi tednik, že takrat ste seveda imeli publicistični dar in to je tudi en izmed razlogov, ne, odborniki tega takrat so težko razumeli, da se zadeve, ki se vendarle dogajajo tukaj na občini, se spravijo v njih, da nekdo še poda dodatno mnenje. Kako so tisti konflikti takrat mogoče pripravljali do tega in do vaše končne zdelitve, mislim, bilo je 97. Takole je bilo. Zdaj, tisti, ki ste gospoda Kardino poznali, ne, vi veste, da je on bil nekaj posebnega, svojstven človek. On je bil menedžer, autoritarni. On pravzaprav v sebi ni trpel nekoga, ki bi hotel biti bolj pametno, pa kakorkoli. Ne. In kaj pa se, mi pa smo nekako mislili, da je pa vendar le treba nekaj napraviti za drugačno. Drugačno to politiko še tudi zastaviti. Mi smo rekli, zmanjšali bomo občinsko upravo. Dobili smo Gardino. Gardina je takoj povečal občinsko upravo za dva profesionalna podpredsednika. Recimo, proračun samo za plače. Od enega druga leta je, mislim, proračun je šel gor, da manj nekaj 7% plače na občinsko upravo pa za 19%. Ne? In ko smo tu nekje se spopadli in ko je tu prišlo teh konfliktov, se je začelo seveda tudi to moje pisanje v medije, tudi zaradi tega, ker takrat sem že čudil, da je zgubila podporo. Zakaj sem zgubil? To je seveda vsa čas Gardini, on je znal te stvari pelati. On je recimo za svoja prva asistenta ali pomočnika je postavil dva predsednika naših strank, ne? Simona Zdolška in Otla Pungartnika. In moram reči, da je tudi njih fasciniral. Ona vas tako malo postala njegova vneta častilca. In ko je Gardina tisti svoje autoritarnosti stvari zapela tako daleč, da sem se jaz začel upirati, sta ona dva bila že odvisna od njega, tako rečem. Praktično sem bil zgubljen. Ne? In takrat seveda sem v svoji neki realizmu in naivnosti mislil, da je treba to pisati medije, treba obveščati javnost, da ne bo javnost odprla. Javnost seveda zato ni, se ni to brigala. Oblast se delala na občini, skupščini. Tako da je ta debakel skor bil neizbežen, da tako rečem. Dobro. Mogoče še enkrat povabim k petju Kresnice. Jaz bi mogoče še vseeno prebral za konec tega dela pogovor do leta 91 in Kovačevega odnosa na občini, tudi z Gardino. Sem ti zanimiv izsek iz prejme besede gospoda Palirja, citiram seveda. Med Kovačem in Gardino je vse od začetka vladala par excellence, medsebojna nestrpnost, dveh na videz v temelju različnih, dejansko pa v marsičem podobnih osebnosti, dveh močnih in premočrpno mislečih umov, dveh predstav o tem, s čim in kako koristiti domačemu kraju. Šlo je za dve močne osebnosti, ki jo je obe poganjala volja do moči, hlepenje po prvem mestu in vplivnosti, ob tem pa založenost z liderskimi potencijali. Drug o drugem sta imela kar najslabše mnenje. Tako je tukaj bilo možno samo eno boštvo, en bog v Šentjurju. No, razpravo bom to seveda skomentiral. To nisem ti zamislil, ampak vseeno, mogoče je boljše, da kasneje, ko bomo po petju. Okay,